Otroci, ali veste, da obstaja prostor, kjer ni napačnih misli in prepovedanih tem, kjer najbolj skrite skrivnosti dobijo svoje ime in kjer so vaše besede popolnoma varne? To je Tom telefon, ki vam vedno prisluhne. Za njegov nastanek ste poskrbeli kar sami pred 35 leti. To je zgodba, ki je nastala iz srca otrok 35 let nazaj, 20. novembra 1990. Že takrat so otroci jasno in glasno povedali, da si želijo imeti nekoga, nek varen prostor, kjer bodo slišani in razumljeni. Zveza prijateljev mladine je to upoštevala, vzela resno. Začetki Tom telefona so bili videti v bistvu takole v pisarni Zveze prijateljev mladine Slovenije. Je bil telefon, takrat še na Miklošičevi, in oglašala se je ista oseba, kot je reševala popoldne nekatere druge programe Zveze prijateljev mladine Slovenije, medtem pa še reševala klice otrok. Tako da mogoče statistike za čisto tisti grobi začetek nimamo. Imamo pa statistiko v zadnjih desetletjih. In kaže nam takole. V zadnjih 5 letih vsako leto 30 000 kontaktov beležimo. Kontakti to pomeni, da imamo to so vsi trije kanali, e-pošta, klepetalnica in telefon. Kontakti so v porastu. Recimo samo letos smo do novembra zabeležili 25 000 kontaktov. Od tega je bilo 4 000 klicev, kriznih klicev. To pomeni, da so se otroci jokali, da so jokali v telefon, da so se tresli, da so takoj tisti trenutek potrebovali nekoga, ki jih bo slišal in vzel resno. Imeli smo do novembra recimo 800 e-pošte s težkimi vsebinami, samomorilnimi vsebinami, anksioznostjo, brez izhoda, nasiljem, težave tudi s šolo. Statistika niso samo številke, oziroma statistika so številke, ampak za vsako številko stoji en otrok. Od nastanka Tom telefona do letošnjega poletja so na Tom telefonu zabeležili 266 352 kontaktov. Najpogosteje pokličejo mladostniki med 13 in 15 letom starosti, pri čemer 2/3 uporabnikov prihaja iz osnovne šole. Pokličejo tako dečki kot deklice, elektronsko pošto ali spletno klepetalnico pa najpogosteje uporabijo deklice. Otroci in mladostniki se na Tom telefon najpogosteje obračajo zaradi težav z vrstniki, težav v družini, psihičnih stisk, šolskih težav ali ljubezenskih preglavic. Pred covidom smo zabeležili pri vsakem 60. kontaktu vsebino nanašajočo se na samomorilne misli, samomorilno problematiko, ne. Po covidu vsak 13. otrok. To je zelo velika razlika in sprememba in kliče po pazljivosti vseh nas. Otroci, mladostniki od 6 do 14 ponavadi kontaktirajo Tom telefon v prvi vrsti zaradi težav z vrstniki. Potem od 14-15 naprej se pa pojavljajo psihološke težave. Pri obeh skupinah je še vedno na prvem, drugem mestu tudi družina, težave v družinah. Drugače se pa mladostniki in otroci lahko obrnejo na Tom telefon s čimer želijo, s kakršnimi koli tematikami. Ali je to družina, ali so vrstniki, ali je nasilje, ali je vprašanje o spolnosti, usmerjenosti. Potem tudi te težave psihološkega izvora, anksioznost, samomorilne misli, depresivnost, občutek brezizhodnosti. Tudi s kakšno šalo nas pokličejo, kakšen vic nam povejo, tudi zapojejo nam po telefonu. 75% je takih klicev, ko se otroci in mladostniki hecajo. Večje stiske, težje teme, resnejše problematike se pa lažje pokažejo in otroci jih lažje pišejo in sporočajo preko e-pošte in klepetalnice, ker je kanal varnejši, intimnejši, tako da se počutijo bolj sigurno in jim je veliko lažje tipkati, kot pa govoriti, ne. Na Tom telefonu delajo strokovni svetovalci in prostovoljci, ki so posebej usposobljeni za delo z otroki in mladostniki. Tom telefon poganja ekipa 130 prostovoljcev. Jaz si to predstavljam, da smo kot ena pajkova mreža, ki ujame čisto vsakega otroka, ki pada oziroma ki poišče pomoč. Čisto vsakemu bomo ponudili roko in ga držali, dokler bo potreboval.
130 prostovoljcev deluje po vsej Sloveniji, imamo 9 svetovalnih skupin, prostovoljci so usposobljeni, imamo tudi redne supervizije, ker so tematike včasih take, da jih enostavno ne moreš sam predelati, ne smeš odnesti domov. Tako da delamo ogromno na tem, da se izobražujemo in da se tudi družimo, smo zelo povezana skupina, nekateri imajo že 32-letni staž svetovanja. Smo pa tudi strokovni zaposleni na tom telefonu. Naši svetovalci na tom telefonu so anonimni. Vsa vsebina, vsi klici, ki jih prejmejo, so anonimizirani, varni in zaupni. Tako da to je za otroke zelo pomembna informacija, ker se na ta način tudi upajo s svojimi stiskami priti do odrasle osebe. Mi moramo vedeti, da večina otrok, ki kontaktira tom telefon, verjetno prvič na glas in verjetno prvič tudi odrasli osebi reče: ne zmorem več sam. Kontaktirati tom telefon, anonimno linijo, tudi za mnoge pomeni neka vstopnica za nadaljnjo strokovno pomoč. Včasih otroke tudi skrbi, a se vidi njihova številka na zaslončku, ko pokliče na tom telefon. Ne, se ne vidi, nič se ne vidi. Tom telefon je dostopen vsem. Z različnimi načini sporazumevanja se skrbi, da je dostopen tudi gluhim in naglušnim otrokom ter mladostnikom. Na tom telefonu poskrbimo za to, da slišimo in poslušamo čisto vsakega otroka, ne glede na fizične ovire. Za gluhe in naglušne smo tukaj v spletni klepetalnici, preko e-pošte, tako da dobrodošli, da nam pišejo kadarkoli, s čimerkoli. Vedno bomo tukaj za njih, jih poskušali razumeti, nuditi oporo, zaščito in mogoče kakšno koristno informacijo, po kateri sprašujejo. Tom telefon, ki je edini splošni svetovalni telefon v Sloveniji, je obeležil 35. rojstni dan. Ta pomembna obletnica poudarja dolgoletno poslanstvo, ki otrokom in mladim zagotavlja brezplačno, anonimno in zaupno podporo. Predsednica države, doktorica Nataša Pirc Musar, nam je za naše 35-letno delovanje, naš trud, naše vztrajanje podelila posebno medaljo za zasluge. To nam je v izredno čast. Pomeni, da delamo pravilno, pomeni, da naše delo ima nek pomen v družbi, tako da na to smo res izredno ponosni. V največji ponos pa so nam v bistvu še vedno vse pohvale in zahvale otrok, ki jih dobimo, in tudi vsa tista življenja, za katera anonimni svetovalci vedo, da so jih rešili. V prihodnje se bomo trudili enako, tudi na splošno širiti naš slogan, da je odgovor pogovor. Da se vsak izmed nas zaveda, kako zdravilna moč leži v pogovoru, kako pomembno se je znati pogovarjati, tako da to spodbujamo tako pri otrocih, kot v odnosih starši-otroci in pri odraslih. Odgovor je pogovor in mislim, da moramo kot celotna družba temu sloganu slediti na vsakem koraku. Znati poslušati, znati slišati in dati prostor za pogovor. Tom telefon izvaja tudi različne akcije. Med njimi Tom potuje, otroke obiskuje. Podatki te akcije razkrivajo skrb vzbujajoče dejstvo, da v Sloveniji kar 95% otrok svojih skrbi, vprašanj in misli ne zaupa nobeni odrasli osebi. Prav zato pri Tom telefonu še bolj spodbujajo odrasle, naj prisluhnejo, se ustavimo in se z otroki pogovarjamo. Tom telefon deluje na brezplačni številki 116111 preko elektronske pošte na tom@zpms.si ali klepetalnice v vijoličnem oblačku na spletni strani www.e-tom.si.